Ja, tako lep je pogled na Pacifik iz Lime, perujske prestolnice, kjer smo lani novembra gostovali simfoniki RTV Slovenija in oddajo si boste prav kmalu spet lahko ogledali na televiziji Slovenija. Obiskali smo tudi Argentino in pa državo, ki je zadnje dni žal veliko v medijih zaradi slabih novic. Brazilija je v tem tednu postala tretja država na svetu po številu okuženih s COVID-19. In zdaj se selimo v São Paulo, največje mesto Latinske Amerike, ki že vrsto let živi tudi slovenski fotograf Simon Plestenjak. Simon, živjo. Tale vaš predsednik Bolsonaro še zdaj ne verjame, da je to resen virus. Tudi pri nas so poročali, da se je človek celo pridružil protestom proti izrednim razmeram, da ljudje ne bi šli v izolacijo. Kaj se dogaja? V zvezi s tem virusom je ta vlada totalno na nasprotnem bregu od vseh priporočil in vseh meril zdrave pameti, tako da so ljudje v bistvu prepuščeni sami sebi. Se pravi, to je vse skupaj prepuščeno zdaj guvernerjem posameznih zveznih držav v Braziliji, ne? Kako je v São Paulo? Ja, guverner v São Paulo je reagiral najprej z priporočili za ostati doma, pol z zapiranjem določenih trgovin in tako naprej. Ni totalen lockdown, ne. Določene veliko trgovin je zaprtih, ljudje, tisti, ki so informirani, pa tisti, ki verjamejo oziroma ki štekajo potek bolezni, ne, pač nevidni sovražnik, so doma. Tako da na cesti recimo ni veliko ljudi, čeprav uradni podatki kažejo, da približno 50% ljudi celega São Paula, teh 16 milijonov, samo dejansko živi izolacijo. Delaš na čem zanimivem? Namreč nazadnje, ko sva se videla, si delal en zanimiv projekt z avtohtonimi prebivalci Brazilije. Sem bil pri njih v Amazoniji. Zdaj vemo pa, da se je od takrat do zdaj veliko zgodilo in v bistvu so pa zdaj to ljudje, ki najbolj trpijo z obeh front, ne, z te vladne, ki jih proba, ne, se spomnite novic o požigih amazonskega gozda, ne. Zdaj pa še virus, ne, ki jih tudi ogroža. No, zdaj pa še virus, ki pa še dodatno ogroža, že tako, ne, tle je v bistvu se ponavlja zgodovina v vseh vidikih, ne, iz 500 let nazaj, ko so pač Portugalci prišli in začeli pač vse uničevati in imati zase. In glaven vir in glavno zlo, ki je z desetko Indijance, tako v severni kot južni Srednji Ameriki, so bili virusi, ne, ki jih bolezni, navadni virusi, gripe in tako naprej, ki pač so prišli z Evropejci, ker na tem kontinentu jih še ni bilo. Zdaj pa to isto, s tem, da ne, Indijanci živijo v gozdu in oni nimajo kapacitet bolnišničnih, ne, se pravi, da bi imeli respiratorje, da bi imeli bolnico, da bi imeli prevoz, da bi imeli karkoli. Se pravi, kad tam udar je zelo velika smrtnost. Tako da dejansko je zdaj, v bistvu, če gledamo Brazilijo, imamo zelo različne nivoje družbe. Jaz tle živim nekako tak podobno življenje kot v Evropi, recimo, ker je zelo privilegirana situacija. Imamo pa tle milijone in milijone revnih ljudi, ki živijo na periferiji, v favelah, ki nimajo rednih zaposlitev, ki nimajo niti služb, ki so izpostavljeni narkomafiji in tako naprej. In kot najbolj ranljivi domorodci, Indijanci, brazilski, ki dejansko nimajo nobenih orožij, razen tega, da so čim bolj izolirani. In zdaj mini slovarček za preživetje v Braziliji. Oj, živjo. Oj. Ali pa znamenito vprašanje, kako si. V Braziliji vedno vprašajo, tudo bom? In odgovoriš z tudo bem, tudo bem, tudo bom, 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 tudo ping-pong.
A je tebi kaj všeč? Ja, recimo Nosa, kratica od Nosa Senjora, tako sklik presenečenja. O moj Bog, o Marija, Nosa, kot v pesmi. Nosa, nosa, así você me mata. Ai, sabe, ritma si. Se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai. Nosa, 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 ha? Nekaj izrazov iz Brazilije pa smo danes osvojili. Ampak tudi Brazilce zanima Slovenija, ne boste verjeli. In med njimi je tudi moj dragi kolega novinar iz São Paula, Satoru, ki je tudi z nami na zvezi. Satoru, oj! Tudo bom, tudo bem? Dobar dan! Perdão, kako si, Mojca? Kako si kaj? Tudo bem? Tudo bem, dobro. How is your Slovenian? Klobuk pod klop, klobuk pod klop, klobuk pod klop. Do you practice? Čisto v stošče. Izješte čez cesto v Stožce. Jaz se torej vredno vadi v slovensko, pravi, da klobuk pod klop zveni malo tako, da je v ritmu sambe. Satoru, I'm calling you... yes, you have your angleško-slovenski slovar. That's our man. Zelo, zelo dobro. Satoru, we've been talking to Simon today about the situation in Brazil and Sao Paulo. But you wanted to invite us to join in a very special project. Talk about this. And the problem is that the people is breaking the quarantine. Pa naj samo na kratko posredujem vabilo, namreč Satoru bi vas rad povabil k sodelovanju pri prav posebnem projektu, ki ga pripravlja, in sicer zbira fotografije mest za časa izrednih razmer. Zelo si želi kakega prispevka tudi iz Slovenije. Torej, če imate zanimive fotografije